da ste prišli, koliko vas je, se vam lepo zahvaljujem. Gre za vašo dobro, ne samo in tudi za mene. Za vse Radvančane. 7500 nas je v Radvanju, jaz mislim, da naša pošta mora ostati. Da pa pošta nima dobička, prosim vas lepo. Kaj pa mi imamo dobiček, ko imamo 500 evrov ali pa še manj, nar ni prav razporojen, ampak mi moramo od 1. do 30. z denarjem bom priti, kak, pa se prašujte sami mladi, pa tudi novinarje, kak mi lahko prijemo s tem denarjem, vem, pa pridemo. Ker znamo deliti denar od 1. do 30. Narja pa je, ni pa prav razporojen. Tako vam lahko povem. Zdaj pripravila sem vam ta malo zapusko keksov.